zastor. Počitnice, počitnice, stojim na robu pomola. Sanjam in upam, da bi bili z menoj skupaj na počitnicah. In pogledam navzgor, iščem luknjo med oblaki. Zdi se, da sonce ne misli danes sijati. Raje sem tukaj kot umazani Ljubljani. Treba je oditi, ko srbijo te podplati. Počitnice, kako je lep danes dan. Tako vesela sem, da odhajam proč. Imela bom počitnice za ston. Počitnice, ležim na pesku, ki leze mi v ušesa. Sol mi polni pljuča in peče me v oči. Plaža je smetišče in morje je kot juha. A meni je vse eno, ker začele so se moje počitnice. Tako je lep danes dan. Tako vesela sem, da odhajam proč. Imela bom počitnice za ston. Najlepša hvala za tale aplavz. Ja, tale aplavz pa prav gotovo ni bil namenjen samo meni, ampak tudi Mirku in Marku Vuksanoviću, ki sta prav za to nocojšnjo oddajo priredila skladbo skupine The Kinks, Holidays, se pravi počitnice, kajti tudi mi gremo nocoj na počitnice. Vsi tisti gledalci, ki ste se odločili, da boste letos počitnikovali, ste verjetno že napravili plane za počitnice, se prijavili v hotelih, pa tudi najeli kakšne kredite, kajti dragi moji, počitnice je treba plačati. In počitnice so žal postale drag šport. Ja, tako je. Preden pa zares pregovorimo o počitnicah na tak in on način, pa si poglejmo, kdo so naši nocojšnji trije kandidati. I feel it in my toes. Love is all around me, and so the feeling grows. It's written on the wind, it's everywhere I go. Come on and let it show. Z nami je Igor Končan iz Horjula. Dobro večer, Igor, in dobrodošli na oddaji TV Geni. Kako se počutite nocoj? V redu. V redu. Ni treme? Ja, pol kile mogoče. Rekla sem, da ste iz Horjula, ampak niste iz Horjula, temveč iz Ljubogojne pri Horjulu. Točno. Ampak vi pravite, da je Ljubogojna posebna država. Zakaj? Mi smo Horjulci in če nekdo reče, da sem pač Horjulce, skoraj... žalitev, no? Ne, žalitev. Skoraj žalitev. Torej, Igor iz Ljubogojne. Igor, še eno vprašanje me zanima. Vsi govorimo Končan, ne pa Končan. Zakaj ste vi Končan? Zato, ker nismo končani, ampak ste smo... Ste pokončani. Ne, v prvotnem kraju pač priimek končani in mislim, da je to tudi pravilno. Je pravilno. Potem ostali upoštevo. Drugače se ukvarjate z radiostezijo in pa tudi zdravite z bioenergijo. Ja. Se vam zdi, da mi delamo v zdravem okolju, glede na to, da se v studiju prepleta tisoče in tisoče žic pa kablov? Mogoče bi jaz vprašal, če ste mogoče v kaznilnici glede radiostezije, ker je pač samo električno osevanje sigurno močno. Precej močno, ne? Kako bi se pa dalo to spremeniti, da bi se moja malenkost, ne, ker to rabi, še bolje počutila v studiju? Priporočal bi kakšen radiosezijski moderator, ki bi pač znižal jakost tega sevanja. Najlepša hvala, Igor, za te napotke. Želim vam obilo sreče, no to je vaša barva sončna barva, torej rumena.
upam, da vam bo pomagala mogoče do zmage. Za nocojšnjo oddajo TV Geni smo prejeli kar precej scenarijev, prejeli pa smo zraven tudi eno pismo, ki nam ga je poslala zanimiva gospa. Dejala pa je, da je oddaja TV Geni edinstvena priložnost, da se v njej pomirijo tudi navadni smrtniki pred kamero in iza kamere. Poglejmo si, kdo je ta navadna smrtnica, ki se nocoj poteguje za naslov TV Geni meseca junija. Of all the people I've talked into my lifetime, different cultures, different nations, happy people, lucky people, feeling my vibrations. They just told me all the reasons I have to find my own way to change it like the season. It's my life, I live it on my own. Welcome to the danger zone. V studio prihaja edina dama nocoj, Nataša Veršec iz Rimskih Toplic. Seveda tudi vam, Nataša. Me veseli, da imam ob sebi tako simpatično gospo, ne? Ja. Mamico dveh otrok. Kako je? Nocoj sta mogoče tukaj, ne? Ne, žal, sta doma. Sta doma. Navijata za me. Navijata. Tako. V redu. Mogoče se vam bo nasmehnila sreča in boste nocoj dobili kamero in postali TV Geni meseca junija. Upajmo. Kam pa greste na počitnice? Ja, na morje. Kam pa? Seveda. Če ni to seveda kakšna skrivnost. V zadnjem trenutku. Aha, vi ste tisti, ki se odločate v zadnjem trenutku. No, jaz sem tudi tiste sorte. Tako gremo skupaj. Mogoče se bova zmenili. Nataša, nocoj je vaša barva zelena. Hvala. In upam, da bo tudi vam pomagala do zmage. Nam pa je ostal samo še en kandidat. Poglejmo si, kdo je to. V studio prihaja simpatični mladenič Miha Robnik iz Varpoli. Dobro večer tudi vam, Miha, in dobrodošli. Miha, zdaj sem pa že čisto zmedena. Igor je namreč ni končan, ampak končan. Vi pa niste Robnik, ampak Robnik. Ja, veš, Robnik je predmet, ne, recimo na strehi, ne, cegu ali pa na pločniku. To je kot tisto, ne, noben noče biti oblak, ampak so oblaki, ne? Ja, dobro. Mislim, da nekaj takega. Nekaj takega podobnega, ne? Miha, kako to, da ste se odločili, da sodelujete v naši oddaji? Ja, v bistvu me je inspiriral moj kolega, ne, ko je bil prejšnjič oddaji, Žiga. Sošolca smo dali nekaj časa in pravi, mi dal idejo, se poslal, pa mi, ste me izbrali, ne? In ravno to je zanimivo, da veliko Savinčanov nastopa v naših oddajah. Ja, Savinčani smo nasplošno zelo dobri ljudje, mislim, zelo nadarjeni, ne? Odprtega najboljši srca. Ljudje, v bistvu. Mislim, najboljša, zelo dobri. No, to boste morali nocoj dokazati, če ste res najboljši. Okay, bom poskušal. Miha, me veseli, da ste nocoj z nami, vaša barva je rdeča. To so bili vsi trije kandidati, ki se potegujejo za naslov TV Geni meseca junija. Pred nami pa je že prva naloga, ki smo jo poimenovali Stil.
Ja, večkrat odhod na počitnice pomeni pravo živčno vojno v družini. Prav gotovo bi se vsi strinjali s tem. In včasih je tudi še tako velik avtomobil žal premajhen, da bi vanj lahko stlačili vse, kar hočemo vzeti s seboj na počitnice. V nalogi stil so morali naši kandidati posneti, zmontirati, zrežirati kratki film na temo pakiranja. Poglejmo si, kako si je pakiranje zamislil Igor. Aha, dopust. Vsako leto isto pesem. Kufre gor, kufre dol. Kaj bi dal notri? Da ne bo preveč, pa da ne bo zmanjkalo. Za podpalmo rabim tole, da ne bo vroče. Vržem v kufer. Bo že šlo nekako notri. Vzamem tole, kakšna vrečka. To vržem notri, kdo jih bo čistil. Bo že šlo, vse imam v hotel. Pa kaj bi kompliciral? Vzamem tole, ne, tole, tole, pa tole. Še nekaj od regresa. Tukaj bo. To je zame, to je za pijačo, to je za vsak slučaj. Jaz grem, to ostane doma. Jaz grem, na dopust grem. Šara ostane doma. Jo. Če boste na počitnice vzeli preveč stvari, se postavlja resno vprašanje, če boste sploh lahko kam dali sebe. Poglejmo si film Mihe Robnika. Pakiral Miha, pa tudi Nataša je pakirala stvari, ampak, no, poglejmo si njen kratki film. Precej žensk včasih rado naredilo kaj takega. To so bili vsi trije kratki filmi naših kandidatov, kateri vam je bil najbolj všeč, pa bomo zvedeli prav kmalu, kajti na vrsti je glasovanje. In glasoval bo nekdo, ki ima številko 27. Gospa v tretji vrsti, me veseli, dober večer. In lepo, ker ste nocoj z nami. Zdaj pa še bi prosila za mikrofon, tako. Dober večer. Povejte mi, komu bi dali dve točki? Zeleni, gospe... Zeleni kandidatki dve točki. Zeleni kandidatki dve točki, ja. Ja. In eno točko? In eno točko rdečemu kandidatu. In rdečemu kandidatu eno točko.
Ja. Naslednji, številka 25. Sem Gordana iz Ljubljane. Me veseli. Dve točke bi dala za rdečega kandidata. Aha, dve točki za rdečega. Nam pa je ostala... In eno točko za rumenega kandidata. In eno točko za rumenega kandidata. Ja, že kar izenačeno. In ocenjeval bo za prvo nalogo še tisti, ki ima številko 26. Dobar večer. Jaz bi pa dala dve točke zeleni kandidatki. Zeleni kandidatki, dve točki. Tako je prav, ženske držimo skupaj. Pa eno rdečemu kandidatu. In rdečemu kandidatu eno točko. Tako, to je bilo glasovanje. Preden pa naši kandidati se spopadijo v drugi nalogi, tukaj le pred nami uživo v studiu 2 televizije Slovenija, pa je na vrsti glasbena želja, ki si jo je izbrala naša prikupna zelena kandidatka Nataša. Izbrala si je Mirana Rudana in Laure, ki je še vedno ni. Verjetno je spakirala in šla. Miran Rudan! Laure ni več, odšla je druga. Laure ni več, odšla je stran. In ti, ki si tu, sprašujem te zdaj, ljubim jo še, a vem ne zakaj. Mi manjka njena topla dlan, zastaja mi dih pred njo. Boli me, a tega ne ve. Laure ni več, odšla je drugam, iskati v tebi jo ne znam. Počutim se sam in nič več ne spim, verjemim se, to si ne želim. V posteji je vse lahko, a v sanja spet mislim na njo. Premagati solze mi lahko, če hočeš, da se ljubiva nocoj. Ne misli, da v sanjah sem le tvoj, ko noč je mimo, da se prebudi. Ne vem, zakaj na mesto nje si ti. Nje si ti, Laure ni več, odšla je drugam. Laure ni več, odšla je stran. In ti, ki si tu, sprašujem te zdaj, ljubim jo še, a vem ne zakaj. V posteli je vse lahko, a v sanje spet mislim na njo. Premagati solze mi lahko, če hočeš, da se ljubiva nocoj. Ne misli, da v sanjah sem le tvoj, ko noč je mimo, da se prebudi. Ne vem, zakaj še vedno Laure ni, Laure ni. Vem mi zdal, sanjalino skrivno. Ti živiš v objemu drugega, a vedi, da hočem te, sanjam te, ljubim te. To je bil simpatični in uvoženi Primorec Miran Rudan. Mi pa nadaljujemo s komentarjem. Zdaj se bojo naši kandidati spopadli kar tukaj le uživo v studiu 2 televizije Slovenija. Prva bo začela Nataša.
Nataša, prosim, stopite semle. Naloga pa je takšna. Vsi vemo, da navadno, ko gremo na počitnice, zaupamo organizacijo svojih počitnic turističnim agencijam in turistični vodiči nas pričakajo na začetku poti zaradi tega, da se dobro počutimo in da nam razkažejo mesto vsej svoji lepoti, se pravi mesto, v katerem bomo letovali. Predstavljajmo si, da smo se ravno kar vsi skupaj spustili na letališče v Rio de Janeiro, kjer nas že pričakuje simpatična Nataša Vodička, ki nas bo popeljala po lepotah tega mesta. Nataša, ena minuta je vaša. Najprej sledi 5-sekundno odštevanje. Če slučajno bodo vmes kakšni posnetki, ki niso ravno primerni za Rio de Janeiro, ne se zmesti, ampak bodite suvereni in povejte nam svoj komentar. Prosim. Dobar dan in dobrodošli v Rio de Janeiro. To je dežela čudovitih plaž, najdaljše plaže na svetu, Copacabane. Tukaj lahko doživite ves vrvež, dneva in noči. Srečate čudovite moške in seveda še lepše ženske. Ops. Zakrite poglede otrokom, prosim. No, dragi gospe, to so eni najlepših primerkov, ki jih lahko srečate na tej plaži. Tukaj pa so seveda že za moške poglede. Lahko se popeljete na smučišče, seveda, smučišče, zakaj pa ne? Tudi to smo organizirali v naši super potovalni agenciji. Gospodje pa se lahko razvedrijo tudi na takle način. No, plaža ali pa sneg, saj vse eno. Lepo se imejte z nami. Oglejte si še nekaj posnetkov z te čudovite plaže. Nataša. Sploh v Rio de Janeiro imajo snega na pretek. Ja. Ja. V redu, Nataša. Zdaj pa je na vrsti Miha, ki ga rad piha. Razodel pa nam bo skrivnosti Londona, ne, Miha? Ste že bili kdaj v Londonu? Ne, še nikoli. Aha. No, zdajle se morate obnašati, kot da ste bili že večkrat. Dragi dame in gospode, dobrodošli v Londonu. Tukaj vidite predstavnice Londona, najlepše, to je... kaj je to? To je najbolj znana hiša, kjer se je rodil Charlie Chaplin. To pa je najbolj znan avtobus, ki je, s katerim se vozi okoli Kelly Family. Tu vidite je most, Tower Bridge. To je najbolj znan konj v Angliji. To je angleška kraljica. Zelo znana gospa. To pa je njena hiša, kjer prebiva svoj prosti čas. To sta dva zelo pomembna gospoda, ki stražita gospod kraljico. To pa ne vem, kaj je. To je znameniti Big Band. Ne, pa že, Big Band. To so kapniki iz Anglije uvoženi, direkt. To pa so marsovci, ki so pristali pred kratkim v Angliji na temle trgu, ki ga pravkar vidite. Miha. Ja, malce smo vas zmedli, ampak nismo vas hoteli zmesti, ne? Ja, sem se čist. Ja, zmedli ste se sami. Ja. Okay. Igor, zdaj pa samo še vi. Opisali pa nam boste čare Atenske akropole. Vi pa ste že bili v Atenah, ne? Ne. Tudi ne? Ne. Potem smo prav vedeli, kaj moramo izbrati. Dobrodošli v Atenah. To je stari rimski grad. Sama razvrina je pač ostala. To je pač najbolj znamenito na vrhu hriba. To je pogled z druge strani. Ti so pač turisti, mogoče bil kakšen atentat ravno kar. Nobenega ne vidim. Samo to je še ostalo. Mogoče na to spet zgrešil kakšen položaj. Spet ni turistov. Zato bo pač gužva manjša. O, tukaj so. Ravno kar odkajo zakonišče. O, to je pa nov obiskovalec. Sicer je malo podobno opici. Še vedno smo v Atenah. O, to je atenski najboljši pes, nagrajen za zlato dlako. To je še ostalo od mamula. To je pač en pajaček. Ha, brez glave. In to zdaj smo ogledali pač atenski. Igor, ni lahko biti vodič, ne? Ne, po Atenah ne. Ni, ne, po Atenah. Mogoče kje drugje, ne? Po ja. Sloveniji.
Hvala, Igor. To so bili torej naši turistični vodiči. Me prav zanima, kam bi vi najraje odšli, kateri vodič vam je bil najbolj všeč in je najbolj izčrpno vam pač prikazal svoje mesto, ki smo ga izbrali. Zdaj pa sledi glasovanje. In glasoval bo nekdo, ki ima polno številko, številko 30. Dobro večer. Dobro večer. Dve točke bi dal zelenima. Zeleni, gospodični, ja, zeleni. Ne, gospe, gospe. Dve točki. Eno točko pa rdečemu. Eno točko? Rdečemu. Rdečemu kandidatu eno točko. Najlepša hvala, mi pa gremo seveda naprej. Izžrebana številka je številka 33. Dobro večer. Dobro večer, me veseli, da ste nocoj z nami. Ja, hvala. Dve točke bi dala zeleni. Zeleni kandidatki, ponovno dve točki. Preden nadaljujete naprej, kam pa bi vi odšli na počitnice, če bi imeli recimo blaznega denarja in bi si to lahko privoščili, najraje? Jaz bi šel kam na južne... V južne kraje. Kraje, ja. V južne kraje. Na morje, ja. V morje, se potaplja. No, zdaj mi pa povejte še točko za koga. Točko bi dala pa rdečmo. In rdečemu kandidatu eno točko. Igor, zaenkrat malo slabo kaže, ne? Ampak bo boljše. 34 številka. Dobar večer. Dobar večer. Darja iz Železnikov. Jaz bi pa dala rumenemu kandidatu dve točke. Dve točki rumenemu kandidatu. Ja, okusi so različni, ne? Ja. Ja. Pa rdečemu kandidatu eno točko. In rdečemu eno točko. Tako tudi to glasovanje smo opravili, na vrsti pa je tretja naloga, vam vsem prav dobro znana, skrita kamera. Koncert skupine The Kelly Family, Ljubljana 23. junij Hala Tivoli, Maribor 24. junij Snežni stadion, prodaja stopnic v trgovina z glasbo, telefonska predprodaja 04-361-220. Brownflex Integral. Mi smo razmišljali o britju, zato lahko vi mislite na kaj drugega. V nedeljo, samo na prvem programu televizije Slovenija, Loto. V tem tednu je predviden izklad za dobitke $96 milijonov. Od tega za sedmico $37 500 000. Loto. 27. junij je dan za veliki spektakel. Po več kot letu dni bo naša gostja Helena Blagne. Nastopili bodo Viktori, Marta Zore, Kalifornija, Anika Horvat, Alenka Pinterič ter magazin Boris Novković, Doris Dragović in ponovno v Sloveniji Kelly Family. Bodite z nami v poslednjem zoomu letošnje sezone. Auto Triglav sporoča, da je Fiat 600 glavni v mestu. Slovenski radijski in televizijski programi. Naravnost iz vesolja sežejo kamorkoli. Takrat smo skrito kamero posneli na Titovem trgu v Kopru. Igor je šel med mimoidoče kot ameriški Slovenec in iskal svoje korenine v Kopru. Morda mu je uspelo, maybe tudi ne. Iščem
dom, kjer se je moj grand ata rodil. To koreno, to je gor proti Bledu, proti Bohinju. Na kaj je to? Kje je to? Koreno, a to je gor na Štajerskem. Ja, jaz sem mislil, da je to na hribu, pa sem prišel tukaj gor, ker sem prišel z jahto. Sam zdaj bo treba iti gor, v Slovenijo. Koreno. Slovenijo? To je Italija. Slovenija. Je Slovenija. Mi rečemo gor. Bolj daleč gor. Gor, ja. Imam sam ta picture. Ja, pa to z barko ne morete tja iti. Ne? Ne. To greste dol ravno po tem ulici in potem, ko pridete dol na konec, potem greste na desno. In, desno? Ja. Right. Ja, ima je polno cirku na hribah, veste? Slovenija je polna cerkva. Polna cerkva, na hribah. In potem na koncu ulice, malo pred koncu ulice. Tukaj, ja. Tukaj dol po tej ulici. Ma ne, tukaj. Skrita kamera, mi rečemo. Slovensko je skrita kamera. Aha. Kako rečete skriti kameri? Candid kamera. Skrita kamera. Ja. Dajte malo pomahovati. Hvala. Dobro, ja, čau. Tako je svoje korenine iskal Igor, dober Američan. Zdaj pa je na vrsti Miha, ki je odigral več vlog. Neko nalogo delam za šolo, za zaključni izpit, ka mogoče vete kaj o tej cerkvi tukaj? Ne, nimam pojma, pa ne zna neš povedi, ker bom bi kaj zlagala, če bi vam kaj rekla. Aha. Ja, prestolnica Koprska. Can you speak English? You will see a zid. On the prison, there is around the prison. Do you know where a bus station is or taxi? Če bi mogoče vete kaj o tej cerkvi ali pa o trgu tem? A veste, da sem danes prvič na tem trgu? Ka veš mogoče, kje se prej, do policijske postave? Ja, do policije, greš dol k morju. Tukaj po čeljarski. Aha. Čist do obale, pa na desni strani je ena hiša, na samem. Danes se pa negovali, ko koncert tole v Kopru, neko, ne vem kje. Ne vem, niti jaz. Res ne vem. V sedmi začel. V klubu, ne na KC-ju. Kje je to? On the left side, jutr na right. Right, all right. Yes, you can miss. Hvala, za skrito kamero, bilo tole. Ja, tako poznajo Koprčani svoje mesto. Kaj pa je počela Nataša z drsalkami v rokah? Drsališče išče. Drsališče? Ja. Le, na Titovem trgu. Drsališče? Ja. V Kopru? Ja. Dele v Kopru, sigurno ne. Drsališče. Drsališče? To so mi rekli, naj stojim, če... Led. V kamne vas usmerim zdaj v tej uri. Ja ne bi vedela. Prašite taj market, mogoče oni bojo kaj vedeli te o tej krvoki. Kako? Ne verjam. Na Titovem trgu ste zmenjena? Ja. Ja, pa bo pošel. Počakaj. Na eno uro. Edino, se pravim, zdaj je odprta večnamenska dvorana. In teden, kar so jo otvorili. Je pa skrita kamera. Tale gori pomahi, te punce, hvala lepa. Ode! Hvala. To so bile vse tri skrite kamere naših kandidatov. Kdo pa se je izkazal kot najboljši, bomo izvedeli zdajle. Na vrsti je glasovanje. Osemindvajset številko ima kdo? Dobar večer. Dobar večer. Modri, ne, zeleni, kandidatki. Dve točke. Ja. Opa! Zeleni kandidatki, dve točki. A radi gledate skrito kamero? Radi. Uh-huh. In ena točka? Ena točka rumenemu. In rumenemu kandidatu ena točka. Kot ameriškemu Slovencu, ja? Hvala. 17 številka, tudi gospa. Dobar večer. Dobar večer. Jaz bi pa glasovala dve točke za rdečega kandidata. Za rdečega kandidata dve točki. Pa ena točka za zelene kandidatke. In za kandidatko. Hvala. Zeleno kandidatko, eno točko. Skrito kamero bo še nekdo ocenjeval. 35 številka. Večer. Dobar večer, še Štefan. En gospod, končno, ja, med Štefan. Nami.
Štefan, jaz glasujem za rdečega, dve. Dve točki. In pa za zeleno, eno. In eno točko za zeleno kandidatko. Tako, opravili smo ocenjevanje, zdaj pa je spet na vrsti glasba, da si malce oddahnemo od tega napornega tekmovanja. Izpolnili bomo pa glasbeno željo Igorju. Igor, a vi slučajno ne znate delati otrok? A? Se bo pa zmenila. Bova še videla. Kaj ti, Igor si je izbral čuke in štorklja. Torej, štorklja in čuki. Druga gospa, jaz pa naj sam. Dolge večere te čakam za manje. Ata te sekira in mama te nadzira. Skrbijo, kdaj bo junak čirka doma. Na štorke nadkletijo, prek malu ne vzletijo. Iz blizda, kjer se včasih dobiva mi pa. Čakam za manje. Ata te sekira in mama te nadzira. Skrbijo, kdaj bo njuna čirka doma. Na štorkle nakmetijo, prek malu ne vzletijo. Iz blizda, kjer se včasih dobiva mi pa. Oh, ja, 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 ja. A štorkle že letijo z neba. Na počitnice potujemo z različnimi prevoznimi sredstvi, z avtobusom, vlakom, letalom, mogoče tudi s podmornico kdaj, pa z motorjem, kolesom, pa tudi z rolerji. Na vrsti je leksikon. V nalogi leksikon bo kot prvi nastopil naš rumeni kandidat Igor. Kaj ti kot pilot potniškega letala bo seveda priporočal letalo kot najboljše prevozno sredstvo za potovanje. Pozdravljeni v dolini pilotov.
Nekateri smo že po naravni selekciji določeni, smo pač piloti. Smo najlepši, letimo najviše in imamo najlepši razgled. In zakaj letiti z nami? Imamo najlepše ženske, to so naše stevardese in tudi v primeru, da pademo dol, ste preskrbljeni, da boste pač v pravi družbi. In še nekaj, s 1. maja smo pocenili naše letalske vozovnice in za palec na 1000 metrov plačate samo 1000 dolarjev. Srečno. Sledijo pa podrobnosti o potovanju z ladjo in naša kapitanka Nataša. Dobar dan vam želim. Zakaj bi se zibali na dolgočasnih avtobusih? Pridite, zimalo se skupaj na naši prestižni ladji. Uživali boste v salonih, na igriščih, imamo igrišče za skvoš. Vsaka soba pa je prestižno opremljena in z lastnim bazenom. Seveda v kratkem organiziramo 14-dnevno križarjenje po slovenski obali. Spoznali bomo čudovite kraje, čudovite znamenitosti, seveda organiziramo izlete. In mislim, da si bomo lahko od bliže ogledali tudi, ja seveda, nudistični kamp. Nudistični kamp boste lahko opazovali čisto od blizu. Tako, to bi bilo zaenkrat vse. Hvala lepa, pridružite se nam. Zdaj pa prisluhnimo še ruskemu šoferju avtobusa, ki vozi ekspresno progo med Moskvo in Portorožem. Poklic voznika avtobusa, šofer, je najkrasnejši, je najbolje od svih zanimanja. Prvo in glavno je, da ima šofer prekrasne šapke, kako je nemajo pilot, kapitan ali soldat, a takže imajo prekrasni gvant. Šofera nikad ne dolčas, потому что он не заперт в своей каюте или в своей кабине. Нет, он се возит скупой своими потники, с ними все разговаривает. И когда есть слабая воля, он их может брескорбно критизировать, или измерять, или прогнать с автобуса. Него все сви плашит, сви гамарая спаштовать. А самое главное, то я варность. Невозможно я пасться неба, разбиться, как из авиона, невозможно все потопить в море, как на ладе. Можно само варно и удобно уживать в вожне. Хорошо. На здоровье. Я за Миха би лаху рекли, да е прави полиглот. Зай па следи гласование. Kdo je bil najboljši v nalogi Leksikon, bo zdajle povedal nekdo, ki ima številko 22. Dobar večer, moje ime je Mija. Mija, pozdravljeni. Jaz bi glasovala takole, Mihi bi dala 2 točki. 2 točki za rdečega kandidata. Igorju pa 1 točko. In 1 točko? Igorju. Igorju, rumenemu kandidatu 1 točko. In 31 številka. Dobar večer. Dobar večer. Kako ste se pa vi odločili? Jaz bi pa 2 točke dala Mihi. Mihi, spet 2 točki. Miha, mislim, da bo kmalo zmanjkalo prostora. Dobro, da imamo tako dolge te cevi, ne? In 1 točko? Pa 1 točko Igorju. In Igorju 1 točko. In še nekdo bo dajal točke za nalogo Leksikon. Nekdo, ki ima številko 32. Dobar večer. Dobar večer, ja. Jožica. Jaz bi pa glasovala za rdečega 2 točki. 2 točki, ponovno. Ja, vidim, da vas je res prepričal. In za rumenega 1. In 1 točko za Igorja. To so bili vsi trije ocenjevalci, ki so ocenjevali nalogo Leksikon. Zdaj pa moramo izpolniti glasbeno željo še do sedaj našemu najuspešnejšemu kandidatu Mihi, ki pa jo bom zelo težko izpolnila. Kajti prejšnji teden smo našli tale manifest, knjigo o oddaji TV Geni iz leta 1927, v kateri piše, da nobeden kandidat za TV Genija ne sme nastopati v glasbenih željah. In šele po zagotovilih tožilke Haškega sodišča, da nas ne bo preganjala za storjene zločine narejene proti ostalim 2 kandidatom, smo se odločili, da nacoj lahko nastopi na basu svojo skupino Vagabondi. Torej, Miha in Vagabondo. 1, 2, 3, 4! Something's wrong with everyone.
what's wrong with me. I smoke some crack weed, friends. I'm stoned as you can see. I'm high but I don't care. I think I will die. My mind is fading away and I'm going insane. I live for drugs. Drugs live with me. I live for drugs. I'm driving on my tracks in different alcohol, living for insanity. The only thing is that for me, it takes as much drugs as much as I can see. I live for drugs. Drugs live with me. I live for drugs. To je bil Miha s svojo skupino, na vrsti pa je finale. Preden pa vam pokažemo vse tri izdelke oziroma oglase naših kandidatov in pa reportaže snemanj, pa imajo naši kandidati na voljo natanko 20 sekund za simpatičnost. Prepričati nas namreč morajo, da so najbolj primerni za naslov TV Geni meseca junija. In ponovno bo spet najprej začela Nataša. Ja, spodbuden aplavz za Natašo. Nataša, vi ste soberica in jaz sem zelo zahtevna gostja. In v moji sobi ste mi pozabili zamenjati posteljnino in niste posesali sobe. Prepričajte me, da je to zame v redu, ne? 20 sekund. Ja, gospa, veste, jaz nisem na lač to naredila, to je tak, to morate tak malo vzeti za kup, ne, ker če en dan ne menjamo posteljnine, pol je to ful dober za vašo kožo, ne, to one male bunkice, to na koži, ko je, to vse gre ven, lahko se brez skrbi depilirate, drug dan z istorijo uho, to ne mislim se... Hvala, Nataša. Ne vem, če bom upoštevala vaš nasvet, ampak skoraj, da ste me prepričali. Miha, pridite semle, pridite, pridite, da bova še mi dva videla, kako simpatični ste lahko. Vi pa ste receptor in jaz sem imela rezerviran apartma in zaradi napake v sistemu ste me prebukirali v sobico z razgledom na skladišče. Ne? Jaz sem fina gostja, tako da vam povem. Prepričajte me, da je ta sobica boljša od apartmaja. 20 sekund. Gospa, veste, tista soba tam, ko smo jo prej imeli za vas, prišlo je do neke pomote, ampak ta soba, ki imate zdaj, ima razgled na skladišče. Gospa, pomislite, skladišče. Vete, kaj vse zanimivo je v skladišču. To more, to je tako monotono, veliko, enako, vse. V skladišču imaš pa vse sorte takih stvari. Bote videli, da bo boljš. Pa še ni konec. Ja, zdaj pa je konec. Okay. Malo prej ste zaključili. In še Igor. Igor, vi pa ste natakar v hotelu in na istem krožniku, ne boste verjeli, na istem krožniku ste mi prinesli bikove, ne jajca, prašnike, ne, prašnike, ja. Statarsko omako in tudi palečinke z orehi. To mi ne gre ravno skupaj, ne? Res, pazite, da ne bom poklicala šefa strežbe. Prepričajte me, da imate prav in da je to sožitje hrane. 20 sekund. Tako je, gospa, pač na krožniku je isto kot v želodcu. Nekaj prej notri, nekaj potem notri. Zdaj, opa. Prašniki, tatarska, pač palačinke, to spada skupaj. In želodec, če je že prej boljše premešan, tudi potem želodec lažje prebavlja. To je samo za vas želodec dobro.
Ja, malo prej ste končali. Vidim, da vam je zmanjkalo besed. Vsaj 20 sekund pa res ni tako dolgih. Dobro, je videti, da niste natakar, ne? To je bil torej preizkus simpatičnosti za naše kandidate, mi pa smo že pri reportažah in oglasih. Najprej si poglejmo, kako se je na snemanju z našo ekipo ujela Nataša in njen oglas. Očitno odpočila od skrbi in moža pustila kar doma. Mogoče sta se pa oba odpočila. Zdaj pa je na vrsti reportaža našega gospoda Mihe in njegov oglas. To je torej kraj, kjer se vam uresničijo vaše sanje. Jamajka. To je bil Miha in njegova Jamajka. Če navadno potujemo na počitnice, si kupimo povratno vozovnico. Zdaj pa si poglejmo, komu je Igor kupil one-way ticket. Poglejmo. Kolego, živo, kje se srečava? Kako? Gre? Jaz tudi. Veš, žena mi je celo zimo otežila, kam bo šel na dopust. Samo da bi se znebila svoje mame. Ja, moje tašče. Jaz sem prinudil takole. Tašči sem kupil enosmerno vozovnico za na Kubo. In glej, ravno zdaj leti. Na Kubo leti. Tako se je sredila letošnji dopust. Tašče na Kubo, prihraniti na denarju, sivih vseh in pa še prihranila sva. Vsej poznaš naše geslo, da bo došel doma. Živjo. To so bili prvenci oziroma režijski prvenci naših kandidatov. Zdaj pa sledi veliki pok. Med občinstvo smo razdelili balone. Prav lepo vas je videti. Pravila poznate, zato kar začnite s pokanjem balonom. Zdaj! Ste vsi počili balone, ja? Zdaj pa pogledajmo, katerih je največ... Ja, največ je rdečih, prepričljivo. In 4 točke oziroma kroglice za našega rdečega kandidata, 2 točki za zeleno kandidatko. En aplavz tudi za zeleno kandidatko. In 1 točko za... sem falila, sem dala rdečo, ampak zdaj je... Vseeno že, ne? Torej, naš zmagovalec je Miha Robnik. Robnik. Čestitke, Miha. Me veseli, ste pričakovali zmago? Ja, ne. Ste, ne? Upam, da bom zmagal. Torej, za vas kamera.
fajn. Upam, da boste snemali dobre stvari. Bom. In pa seveda diploma TV Genij. Hvala. Še kaj? Ja, ne vem. Ste zadovoljni, ne, ja. Miha? Najlepša hvala, ker ste bili z nami. Čestitke tudi ostalima dvema kandidatoma, naši dami Nataši in Igorju. Hvala. Oba bosta prejela tole žilni nagradi, to je paket VHS kaset in pa dve zgoščenki, ki jih poklanja založba kaset in plošč Radio Televizije Slovenija. Tako za vas, Nataša, in za vas, Igor. Ja. Najlepša hvala tudi občinstvu, ker ste bili nocoj z nami. Dame in gospodje, tako smo prišli do konca nocojšnje oddaje. Veseli me, da ste bili zopet z nami in upam, da ste se zabavali v naši družbi. Zopet se vidimo čez dva meseca, se pravi meseca septembra, kajti tudi mi odhajamo na zaslužene počitnice. Če pa želite sodelovati v naši oddaji, nam pišite na naslov Televizija Slovenija, razdelilni program za oddajo TV Genij 1550. Pa tuk sama, ne vem, ni mi všeč. Ni, ne maram me. Pa jaz jo maram, veš? Jaz jo maram. Pa tudi Marimar maram. Marimar mi je bila pa skos do zdaj. Ko je zdaj pri Marimar? Zdaj... Ne je vem. Ona že pročeto s tvojem? Ne, oče umrl. Je že umrl, je že umrl. Oče... Ker ona je zdaj, koliko je že imel, Lola ali nekaj tako? Lepa. Oh. Zdaj še smere je lepa. Ne, kako je ime? Marimar. Ne, ona ima drugo ime. Ona je sebi drugo ime dala. Ne, to že ko je pročeto. Še zmeraj je zdaj lepa. Ni nobenega imena nima